Jutranja kava z živo glasbo. Sama si dejala, še ogromno lahko napredujem, ne? Še ogromno, čeprav vsi, ki te poznajo, ki te sliši, rečejo, wow, to igranje, ta glas, ampak zato je treba veliko dela. Ne? Ja, seveda, zelo veliko dela, veliko vaje in vedno je treba vedeti, da lahko še napreduješ, nikoli se ne ustaviš. Ne? Jaz vedno delam v tej smeri, zato vem, da lahko tako na vokalu kot na kitari še delam, še napredujem in verjetno se tudi zaradi tega bolj usmerjam v tole, no? Ker je pa zelo pomembno vedeti res vsak inštrument, pa tudi vokal je na nek način inštrument, rabi vajo, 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 vajo. In rabiš pa tudi čas, ne? Tako, in čas. Tako, kot si dejala, za bobne, tako recimo še preklopiva malce še na tisto tvojo drugo stran, v kateri tudi sama zelo uživaš živali, ne? Ja, si dejala, res če je. Bi kdaj lahko bi imela konja, njih naravnost obožujem. Ja, res je. Zelo rada imam živali in od majhnega me spremljajo. Verjetno me je to ljubezen do živali sem nekako prevzela, verjetno po moji sestri Evi, ona je veterinarka, no in res velika ljubiteljica živali. In ja, ta želja, da bi imela konja tudi od majhnega tli v meni, ampak spet smo pri času, ne? Tudi tako kot inštrument, žival še toliko bolj zahteva svoj čas, pozornost, tako da tudi konj morda nekoč, trenutno pa imam enega psa, kuška, bovja, mogoče me tudi zdaj posluša. Ja, se prej pohecal, da je skoraj tako velik kot konj, ne? Ja, res je, ima prav, bovje en tak res velik kuž, ampak rečem še z večjim srcem. Zakaj mi tako znano deluje ta bovji? Ja, je to, kar mislim? Je to, kar misliš. Ima eno znano ime. Res sem si želela svojega kuška poimenovati po eni glasbeni legendi in ideja David Bowie se mi je zdela super. Nekako lepo zveni in je kar ostal Bowie. Super. Še ena stvar, na katero bodo pa zdaj, ali pa bodo v zrak skočili vsi tisti, ki nimajo radi šole, bo je, ne, tudi šola ni bila tvoja najljubša, saj v osnovni šoli. Ne? Drži, res nisem rada hodila v šolo, še posebej v osnovno šolo in takrat sem zelo rada pela pesem Jaz ne grem v šolo. To je pesem, ki je napisal Adi Smolar, glasbo je pa naredil moj ata, če se ne motim. Res? Vem, da je to edina pesem Adija, kjer je pač sodeloval še z nekom drugim in to je bil moj ata Gorast in to pesem sem takrat je res veliko prepevala, me nekako zelo, zelo definirala v tistih časih. Se pa potem ta moj odnos do izobraževanja in šolanja povsem spremenil in že v srednjo šolo sem zelo rada šla, potem pa v bistvu tudi v času študija mi je bilo super, zdaj se pa konstantno izobražujem na področjih, ki me zanimajo. Zelo dobro. Ditka, omenil sem, bova nas zastavila tudi nagradno vprašanje. Ja. Sabo si prinesla torej tudi podpisano zgoščenko, ne bodi kar nisi. 3 zgoščenke si do zdaj izdala, ne? V teh 10 letih, tako. In sva dejala, komu bova podelila zgoščenko to? Ja, v bistvu sva izbrala eno tako nagradno vprašanje in sicer ena beseda je, ki je skupna naslovom vseh 3 albumov in katera je tale beseda? To pa torej boste povedali vi, če želite. Lahko pokličete 420 15 55. Ditka nam bo zdaj zaigrala, se pripravila, torej v nadaljevanju pa tudi čas za vaše vprašanja, vaše pohvale, lahko Ditko kaj povprašate, lahko ji kaj poveste. Poveste, kje ste jo videli, kje ste bili skupaj, torej na 420 15 55. Zdaj je pa čas, da spet prepustimo Ditko igranju, kitara je pripravljena, mi smo pripravljeni. Upam, da ste pripravljeni. Tudi vi, Ditka, izvoli. Spomniki zjutraj se budi, je čist kot rosa jutranja, kjele, ki je tista deklica, ki je bosa tam. Trave šla. Dolgo je že zdaj na poti, ljubi veter, gleda kdaj, oblake, le da sanjam, več ne gre naproti in nikogar več ne čaka. Več ne čaka. Vaša pesem, ki me priče zdaj.
že se budi. In čist kot rosa jutranja, kjele ki je tista deklica, ki je bosa tam med trave šla. Sama daj sedi ob reki, tiha mila, kako dobra vela, tako srečo vsem ljudem želi, kot je sama. Kavi so še lepša ob kitari. Radio Maribor. Ja, tako pravimo mi. Ditka nas je kar zasanjala, namesto da bi nas prebudila, si nas ponesla v sanje, Ditka. Tudi to je v redu. Bomo sanjali še čez dan. Če so vsaj v službi, potem lahko, zakaj pa ne. Telefone so dejala, bova odprla 420 15 55. Telefoni pridno zvonijo, da vidimo, kdo je bil prvi najhitrejši. Halo. Dobro jutro, slišimo se. Kdo je z nami? Halo. Ja, se slišimo. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Kdo je na drugi strani? Alo? Ja, slišimo vas. Se slišimo, upam, da tudi vi nas dobro slišite. Dobar dan. Dobar dan, dobro jutro. Jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Gospodinska, kak ste? Ja, jaz sem dobro, hvala. Pa vi? Je tudi. Tudi. Poslušam ob Radio Maribor, imamo zelo radi ste. Hvala Maribor. Lepa. In vas posebej, zelo lepe pesmi imate in tudi, kaj vam rečem, dosti uspeha še v nadalje. Najlepša hvala za lepe želje. Ja, super. In srca vam želim to. Povejte, bi imeli Ditkin CD? Slavica Soko. Ja, Slavica, najprej bo treba na nagradno vprašanje odgovoriti, ne? Ja. Kaj pa? Ja, Ditka bo ga postavila še enkrat. Ja, od teh 10 letih sem izdala 3 albume in v teh naslovih albumov je ena beseda, ki je skupna vsem. Katera je tale beseda? K? Beseda, ne črka, Slavica. Besedo iščemo. Je pa kratka beseda. Zdaj nisem... Tak sledila, ne? Niste sledili? Poskusite, ja. nekaj ustrelite, pa kar bo. Ja, kaj? Slavica, dajmo. Kitara. Kitara? Ni kitara, Slavica. Ni kitara, je pa ena malo krajša beseda. Slavica, vseeno hvala, lepo bodite, Ditko smo pozdravili. Bomo pa dali možnost komu drugemu. Dobro jutro, komu? Zdravo, Katja tu. Zdravo, Katja, dobro jutro, Katja, odkot? Iz Maribora. Katja, po glasu šolarka? Ne več. Ne več? Ne. Dobro, potem ni kakšnega šolanja nadaljavo. Ne. Ne, potem pa mi deluje zelo, zelo mlad in lep glas, Katja. Ja, res. Katja, CD, nagradno vprašanje, odgovor? Ne bodi, kar nisi. Ja, je naslov enega izmed projektov.
midva pa iščeva torej z Ditko, tri ECD-ji so, tri zgoščenke in vse imajo eno skupno besedo. Od Toneta Pavčeka mogoče ona? Besedo iščeva, torej naslove. Če damo vse naslove, preberemo vseh treh projektov, katera beseda vsem skupna? Ne bodi kot druge. Beseda, samo ena beseda je. Taka zelo pomembna beseda, ki jo še premalo krat rečemo. Katja, hitro, ustrelima, drugače damo možnost še komu. Ne bi vedla. Dobro, Katja, vseeno, hvala in lep dan in lepo se je še naprej imejte. Še bomo dali komu možnost, torej, da nas pokliče. Kratka beseda, ne? Zelo kratka. Zelo pomembna. Zelo pomembna včasih tudi. Še nekdo je z nami, da vidimo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, Irena, tukaj je starš. Irena je starš. Irena, to je bilo tako suvereno, da mislim, da bo pošlo. Ja, jaz mislim, da je ne bodi, ker v obeh, ko jih poznam, je ne bodi. Samo ena beseda. Bodi. Ne. Ni, Irena. Ni? Ne. A ja, pol pa ni. Irena, vseeno hvala vam. Bi še radi Ditke kaj povedali? Ja, veliko uspeha in želim še naprej. Hvala. Dobro, ja, tako. Hvala. Irena, hvala. Tudi hvala vam. Ni prava beseda. Kdo bo pa vedel zdaj? Dobro jutro. Veste ga, če pa zdaj ne bom vedela, ker Ditko spremljam že, ko še je bila deklica od nekdaj. Pa je beseda ne. Tako, ne, bravo, tako, drži. Bravo, to je prava beseda. Hvala Bogu. Beseda ne. Ja, beseda ne. Kdo pa samo je? Nekaj, lahko nekaj vprašam. Seveda lahko. Ja, kaj pa album Zaljubljena, ta pa nima. Zaljubljena pa... Zaljubljena ne. Pa ni Ditkin album. To pa album. Ni moj album. Ja, samo Zaljubljena ni vaš album. Ne. Ja, pa pesem? Tudi ne tudi. Zaljubljena, mogoče mislite pesem Ljubim. Aha, Ljubim tako. Pa je ena izmed njih. Ja, tako, ni pa naslov. Zmenjeno. Ja, čestitke. Drži čestitke, sede je vaš. Ne, mislim, ne pa to res, to si pa skoraj ne zasluži za čestitke, zato ker ne bodi kar nisi, ne bodi kot drugi. Mislim, jaz sem bila samo mičkeno nervozna, zato ker sem čula odgovore, vedela sem pa v tistem hipu, zakaj gre. Super. Ker se na jezik polagali besedo, kratka, ja. Ampak dobro. V redu. Album je vaš, čaka vas pri nas, se slišimo in se vse dogovorimo. Joj, ne, lepo prosim, jaz sem poškodovana, kaj se lahko to pošle, prosim. Se bomo dogovorili, v redu? Najlepša hvala tudi za prijaznost. Vam. Tudi vam, kar bodite z nami še naprej, Ditka še ostaja z nami. Ditka, zdaj vas spet čas za malce glasbe. Ja. Ne, če so že pri ne, pa še bo ena tista ne, ne? Tako in izbrala sem kot zadnjo, eno, ki se mi zdi izjemno pomembna za ta čas, v katerem živimo. Ne bodi, kar nisi. Izvoli, Ditka. Nebo, ki je ne mora, ki res ni mogoče, razum ni dopušča, srce pa kar noče. Sploh ne utišam, se vem, da ne laže, vse gre po svoje, spet pot mi pokaže. Vsi hodijo v vrsti, jaz grem pa po svoje, brez veze, pa vendar lepo je. Ujete so želje, za vse so predpisi, srce pa mi pravi, ne bodi, kar nisi. Mi za norme, vsata pravila, česar ne rabim, želim si le krila. Letela bom zase, svobodna kot ptica, ne bo več dosegla, ne vaša resnica. Vsi nosijo maske, jaz ločam se skriti, verjamem še v sanje, želim le ljubiti. Svet je izložba, leši se napisi, srce pa mi pravi, ne bodi, kar nisi. Ne bodi, kar nisi. Ne bo, ker ne mora, ker res ni mogoče, srce pa kar noče, ne.
si hodijo v vrsti, jaz grem pa po svoje. Brez veze, brez veze, pa vendar lepo je. Ne. Ne. Si hodijo v vrsti, jaz grem pa po svoje. Brez veze, brez veze, pa vendar lepo je. Ujete so želje, za vse so predpisi, srce pa mi pravi. Ne bodi, ne bodi, ka nisi. Ne bodi, ka nisi. Letela bom zase, svobodna kot ptica, ničesar ne rabim, ne. Vsi hodijo v vrsti, jaz grem pa po svoje. Brez veze, brez veze, pa vendar lepo je. Ujete so želje, za vse so predpisi, srce pa mi pravi. Ne bodi, ka nisi. Jutra ob kavi so še lepša ob kitari. Radio Maribor. In danes nam jutro lepša in nam je lepšala Ditka. Čudovito in velika aplavz. Hvala, hvala Ditka. Hvala Jan, da ste se pripeljala, da ste polepšala to naše jutro. Morda za konec, Ditka, ne bodi, kar nisi, zagotovo tudi eden izmed tvojih motov. Ne? Mi Prešim. Imamo v petkih tudi eno posebno rubriko. Dobre misli. Kakšna je tvoja tista dobra misel, ki nam je lahko za konec zaupaš? Pa se bom navezala kar prav na to pesem. Ne bodi, kar nisi, poslušaj svoje srce in mu zaupaj. Lepo, hvala obema še enkrat, da ste nam res polepšali to sredi, polepšala to sredino jutro. Kot prva sta bila še mnogo glasbeniko prihaja. Lepo. Ampak prvič je prvič. Ne? Z velikim veseljem in hvala vam za povabilo. Lepo se mi je taj srečno. Srečno. Jutranja kava z živo glasbo.